En lep pozdrav vsem skupaj in hvala, ker ste se udeležili današnje novinarske konference. En lep pozdrav tudi predsednikom zdravniških organizacij. Bi pa kar predala besedo predsedniku koordinacije zdravniških organizacij, profesorju doktorju Pavlu Poredošu. Izvolite. Hvala za besedo, spoštovane predstavnice, predstavniki medijev. Zbrali smo se zato, da vas in pa širšo slovensko javnost obvestimo o dogajanju v našem zdravstvu, ki je daleč optimističnega in optimalnega. Teh dneh so zdravstvo in pa našo dejavnost zaznamovali tudi krvavi dogodki v izolski bolnišnici in tudi o tem bomo rekli nekaj besed. Najprej, če dovolite kratek oris pogleda stroke na stanje v sedanjem zdravstvu. Kot sami dobro poznate materijo, saj dobivamo podatke tudi iz medijev, se nam ne dogaja dobro nasprotno, da se stanje v zdravstvu iz dneva v dan, ne iz leta v leto slabša. Probleme imamo z realizacijo programov. Problemi so zaradi vedno daljših čakalnih dob. Primanjkuje denarja za najnujnejšo opremo in dejansko ne moremo več kakovostno opravljati zdravstvenih storitev. To zdravniki iz zdravniške organizacije izpostavljamo že nekaj let, vendar brez posluha. Govori se o reformi, ki jo napovedujejo že skoraj 20 let, vendar ostajamo pri besedah. Mnogi dokumenti so ostali v predalih, tudi zato, ker jih pišejo administratorji, ne ljudje iz prve frontne črte, kot so zdravniki, ki izvajajo klinično medicino. In to se še čuti zlasti v zadnjem času, ko smo bili pripravljeni tesno sodelovati sestavljavci novih zakonov zdravstvo in pa sodelovati pri zdravstveni reformi. Sami smo pripravili dokument, ki je dokaj obsežen in ga ponudili ministrstvo. Vsem tem času, kar se govori v tej sestavi vlade o zdravstveni reformi, niti enkrat sam, ker ta dokument ni bil omenjen. Pa poznamo razmere, verjemte nam, poznamo probleme, poznamo, kje so razlogi za dolge čakalne vrste in zakaj pacienti ne dobijo tistega, kar bi morali dobiti. Kljub obljubam ministrstva, da bomo povabljeni k sodelovanju, do tega ni prišlo. Do tega ni prišlo, zato se bojimo, da bodo izdelki, vsaj kar jih poznamo že za enkrat, dejansko bolj malo uporabni za zdravstvene delavce, predvsem pa malo koristni za uporabnike zdravstvenih storitev. Drugo, kar bi še spomnil, bodo drugi kolegi potem nadaljevali, je pa ta nesrečni dogodek, uboj našega kolega v izolski bolnišnici. Te stvari so med sabo povezane. Če stvari v zdravstvu niso urejene, potem prihaja tudi do takšnih dogodkov in ne smemo pozabiti, da tudi v naših zdravstvenih ustanovah nasilja vedno več. O tem se relativno malo sliši šele zdaj, ko je prišlo do umora, se nekaj več piše in so se zganili tudi nekateri pristojni organi za to. In mi vidimo dejansko tukaj povezavo med stanjem v zdravstvu in tem nesrečnim dogodkom. Ker, lejte, kako spretno se zdravstvena politika izogne odgovornosti, ko ponuja porabnikom zdravstvenih storitev praktično vse. Ob tako majhnih dohodkih, ob tako skromnih materialnih sredstvih in potem na koncu so krivi zdravniki, ker so leni, ker hodijo v pečal delati nekam drugam, ker so zaslužkari in tako dalje. Skratka, to je en razlog, ki ga uporablja politika za to, da dejansko išče grešnega kozla izven sebe in s tem seveda se ustvarja v javnosti negativno mnenje o delu zdravstvenih delavcev, tudi zdravnikov. Drugo, kar je, gledajte,
zdravnik je dosti, ker zdravstveni na primarni ravni primoran reševati tudi številne druge probleme, ne samo zdravstveni, strokovni problemov. Mora biti socialni delavec, kajti ljudje so v stiska, prihajajo po lažne bolniške in če ne dobi tistega, kar pričakuje, potem je tukaj nervoza, potem je razočaranje, potem so tudi grožnje. Potem so razne invalidske upokojitve in tako dalje. Skratka, vse to naj bi reševalo zdravstvo, ker druge službe, ki so za to odgovorne, ne funkcionirajo. In zato bi želeli javnosti povedati preko vas medijev, da imamo tega dost in da je treba začeti korenito spreminjati zdravstveno varstvo in sistem. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pa predala besedo primarju Andreju Možinu. Izvolite. Današnja novinarska konferenca je bila pravzaprav o njej odločeno že pred mesecem dni. Žal se je zgodil ta tragični dogodek in zato tudi nekatere spremembe v poteku današnjega soočenja z vami. Mi nismo želeli odjaviti same konference, katere osnovni namen je bil sporočilo javnosti glede novele zakona o zdravstveni dejavnosti. Zato mi dovolite, da se v tem trenutku posvetim te aktualni temi. Novela zakona o zdravstveni dejavnosti nas je neprijetno presenetila, nastajala je v tajnosti, brez naše volje, slučajno smo zvedeli to od drugih in nikakor ne od ministrstva za zdravje, s katerim nas zveže zakonska povezava o partnerskem sodelovanju. Kakorkoli je bilo to presenečenje, so sledili sestanki z ministrstvom, tudi razprava o parlamentarnem odboru za zdravstvo, ki so narekovali številne spremembe obstoječega stanja. Naj ob tem povem, da vendarle pogajanja v zadnjem času ali sestanki z ministrstvom so potekali, da smo dorekli nekatere spremembe, ki obetajo, da pa v nekaterih ključnih vprašanjih ostajamo globoko, vsak na svoji strani, in ta čas ne vidimo rešitve. V tem trenutku še vedno ne vemo, kakšna je zadnja uradna verzija Ministrstva za zdravje, ki ne bi v mesecu oktobru pristala, torej na vladi, in v bližnji prihodnosti pričakujemo, vse tako je obljubljeno na včerajšnjem sestanku, nadaljevanje pogovorov za Ministrstvom za zdravje. Naj podarim stališče ne samo zdravniške zbornice, ampak vseh zdravniških organizacij, da novela zakona o zdravstveni dejavnosti ne rešuje nobenega ključnih problemov slovenskega zdravstva. Gre zgolj za uresničevanje koalicijske pogodbe za zdravstvo, ki žal, in to mi je znano že dobri dve leti, ne omogoča strukturnih premikov slovenskega zdravstva. Prvič zato, ker nasprotujemo delnim posegom v zakonodajo. Delni in lepotni popravki ne bodo odpravili anomalij slovenskega zdravstva in ne odmorejo uspešno realizirati celostno strukturno reformo, ki zajema številne zakone, ki morajo biti med seboj skladni in ne sme prihajati, kot smo videli do zdaj, do kolizij med njimi samimi. Z novelo se želi v narekovajih urediti razmere oziroma nepravilnosti na področju koncesij. Tako sporoča koalicijska pogodba. Toda to urejevanje se dogaja brez analize na področju podeljevanja koncesij oziroma upravljanja koncesij, ki je bile sicer strani Ministrstva za zdravje najavljanja in je ni. Naj podarim, da podpiramo transparentnost na tem področju in odpravo vseh anomalij, da vse anomalije od klientelizma do mešetarjenja s koncesijami je možno odpraviti že sedaj v skladu z javnim zasebnim partnerstvom in vse do zdaj ni bila odzeta nikakršna koncesija s tem področjem. Ministrstvo ima vse možnosti, da odpravlja koncesije že sedaj in tega ne počne, vkolikor so kakšne anomalije. Mednarodna analiza, ki smo jo sprejeli,
kot dobrodošlo analizo s pomočjo tudi mednarodnih strokovnjakov, ne predvideva sprememb, ki se uveljavljajo v tej noveli zakona. Ima pa seveda marsikatere druge priporočila, ki jih ne uveljavljamo. Moramo poudariti, da je zasebno zdravstvo v obliki koncesij številčno neprimerljivo z Evropo. Nesprejemljivo je, da imamo 20-krat manj zasebnih postelj, kot je to povprečje evropskih držav in da imamo samo 17% koncesionarjev. Zato nam je popolnoma nerazumljivo, zakaj ga s takimi predlogi zaviramo, diskriminiramo in postavljamo v podrejeni položaj napram javnim zdravstvenim zavodom. Še bolj zaskrbljujoče je dejstvo, da se lotevamo kot prioriteto zasebno zdravstvo, urejevanje zasebnega zdravstva, ki deluje dobro, učinkovito, državljani so mu po vseh anketah naklonjeni, koncesionarji so dokazljivo bolj obremenjeni in imajo daleč največji nadzor državnih inštitucij nad svojim delom, tudi strani strokovnih nadzorov zdravniške zbornice. Naše stališče je, da koncesijska dejavnost ta čas v Sloveniji ob številnih problemih ni nikakršna prioriteta slovenskega zdravstva. Javna zdravstvena služba povsod po svetu je sestavljena tako z javnih zavodov, kakor z zasebnih zdravnikov. Zdravniške organizacije v sklopu reforme podpiramo javno zdravstveno službo, v kateri se dopolnjujejo javni zdravstveni zavodi kot gospodarske družbe za večjo poslovno avtonomijo, dobro poslovno prakso, učinkovitostjo in tako dalje in skladno delujejo z zasebnimi oblikami dela. Ministrstvo za zdravje na naše globoko razočaranje ni sprejelo naše pobude v smeri proevropske prakse, da se koncesije spremenijo, če hočete ukinejo, in da domestijo z javnim pooblastilom, torej dovoljenjem, na podlagi katerega lahko za programe v zdravstvu enakovredno kandidirajo vsi kompetentni izvajalci na področju zdravstva. Zakon kot tak, predlog zakona, predlog novele zakona, je v izrazitem nasprotju z evropskim pravnim redom, kjer je zdravstvo gospodarska dejavnost, seveda regulirana, in ne dopušča diskriminatornosti poslovnih subjektov in ne vzpodbuja monopolov. Ti namreč zavirajo konkurenčnost, dobro poslovno prakso in kakovost, kar bi sicer moralo biti moto strukturne reforme slovenskega zdravstva, o katerem ni ne duha, ne sluha. Zaradi vztrajanja Ministrstva za zdravje pri teh pogubnih zakonskih usmeritvah v tej noveli, je Zdravniška zbornica Slovenije podala prijavo Evropski komisiji zaradi nedovoljene državne pomoči javnim zavodom. Velik del denarja v zdravstvu se namreč porablja nenamensko in ima nič skupnega z zdravljenjem bolnih, pač pa se krpa z njimi tudi preko obvodov v družinske, v občinske proračune. Kaj prinaša zakon državljanom in pacientom? Nič ne prinaša. Srednjeročno podaljšanje čakalnih dob in predvsem izgubo večje izbire med izvajalci in posredno uteleša vse slabosti, ki so značilne za vzpostavljanje monopolov. Kaj prinaša zakon zdravnikom koncesionarjem? Kot poslovni sistemi bodo odvisni od dobre volje direktorjev javnih zavodov, z vsemi težavami, ki jih imajo javni zavodi, o tem ste dobro seznanjeni, torej bodo podrejeni subjekti javnim zavodom. Srednjeročno to pomeni zaton zasebne dejavnosti v javnem zdravstvu, ki smo jo v novi državi komaj da nekoliko vzpostavili, in hkrati razvoj sporedne zasebne medicine, čiste zasebne medicine, kar pomeni zniževanje principov solidarnosti. In temu
Danes imamo samo 3% zdravnikov v tako imenovanih čistih zasebnikov in to je dober pokazatelj. Vlado pozivamo, da omenjeno novelo zakona o zdravstveni dejavnosti, ki namesto razumnih rešitev prinaša zgolj nove probleme, umakne iz procedure in tematiko rešuje kar najhitreje v sklopu celovite reforme na temelju strateških izhodišč, ki niso pripravljene in bi morali biti pripravljene na temelju analize, mednarodne analize. Kljub temu pozivamo vlado k partnerstvu in čim hitrejši odpravi vse hujših anomalij zdravstva, zlasti čakalnih dob, ki kršijo človekovo dostojanstvo in pozivamo vse odgovorne v zdravstvu z dobrimi nameni in poudarjam znanjem na tem področju, ki izgradni sodobnega proevropsko naravnanega zdravstva v dobro državljanov Slovenije. Naj v tem povem nekaj aktualnih pomislekov, ki so se pojavili v medijih v zadnjem času, ki so vezani tudi na že izraženo nezaupnico in nekompetentnost ministrice pri reformiranju slovenskega zdravstva, da je skupina neodvisnih strokovnjakov, ki so izbrali mesto na zbornici, kjer se sestajajo, ki jih druži znanje, neodvisnost, volonterstvo, ki delujejo zgolj samo v tej hiši z gostoljubnostjo, nudimo jim gostoljubnost in ta skupina deluje z različnih političnih opcij in išče in usklajuje interese, v tej smeri želi pritegniti vse politike različnih usmeritev, da iščejo enotni imenovalec, kako se izviti iz vseh teh težav slovenskega zdravstva, ki so padle do zdaj večinoma znotraj koalicijskih strank. In z moje strani nekaj besed v tem žalostnem trenutku, ki se je dogodil. Zadnji tragični dogodki in izjave ministrice zlasti o vzrokih tega nerazumnega, tragičnega dejanja izražamo najostrejši protest. Ministrica obtožuje zdravniške organizacije sovražnega govora. Kolektiv opozarjamo na najverjetnejši motiv tega tragičnega dogodka. Ministrica kot nosilec politike nosi po naši presoji najmanj objektivno odgovornost za ta tragični dogodek, ki je posledica predolgih čakalnih dob. In to ne glede na ekscesno dejanje in kriminalno preteklost storilca. Z njenim neukrepanjem pri skrajševanju čakalnih dob in nerazumevanjem, da bomo le za strukturno reformo slovenskega zdravstva odpravili globalne vzroke, ki so pripeljali do tega velikega problema slovenskega zdravstva, pa se postala tudi vprašanje njene subjektivne odgovornosti za tragične dogodke, ki so se in se bodo zanesljivo v tej anemičnosti, v tej nedelavnosti še dogajali. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Najlepša hvala. In s temi besedami pozdravim tudi ostale kolege, ki so se pridružili naši novinarski konferenci kot podpora dr. Martinezu, tudi vas vse lepo pozdravljam, ker ste prišli, ste podpisali tudi žalno knjigo, tudi vse ostale vabim, da se podpišejo spodaj. Zdaj pa predajam naprej besedo, sicer dr. Heleni Mole. Pozdravljeni tudi z moje strani. Zdaj ključne pripombe, kar se tiče predlaganih sprememb zakona o zdravstveni dejavnosti, je pravzaprav dr. Možina
že navedel, ker so se spremembe v res teh ključnih točkah nanašale na izvajanje zdravstvene dejavnosti strani zasebnikov, koncesionarjev, smo se seveda v pogovore o teh spremembah ves čas tudi zasebniki, sami zdravniki aktivno vključevali. Tisto ključno, pravzaprav, kar je dr. Možina že povedal, je, da smo poskušali dopovedati odgovornim, da je spremembe na področju izvajanja zdravstvene dejavnosti zasebnih izvajalcev nemogoče urediti znotraj trenutno situacije v sistemu drugače kot v sklopu celovite reforme. In to je naš ključni pravzaprav in glavni očitek, reševati parcialno en del, tako kot je že rekel dr. Možina, ki pravzaprav niti približno ni tisto najslabše in najhujše, kar se trenutno dogaja v našem zdravstvu, nima nobenega smisla. Če je z uvajanjem prvih zasebnih izvajalcev na en način bilo ponujeno tudi možnost in zaradi večje prilagodljivosti majhnih izvajalcev pravzaprav pokazane so bile smeri napredka, v kateri bi lahko organizacija dela šla, se jaz počutim, ko se nekako to zasebno dejavnost poskuša ukiniti, tako kot bi nekateri uživeli v eni pravljici. Zato, da se ne bo videli, koliko smo grdi, bomo rajš razbili ogledalo. Pa bo šlo naprej, kar v redu. Seveda ni res. V zdravstvenem sistemu, kakršen je, si zdravniki ne želimo varnostnikov. Želimo si urejen zdravstveni sistem, kjer bomo lahko delali dobro, strokovno, mirno, za bolnike. To delamo že zdaj. Ne samo dotični, tragično preminuli kolega, ki je isto jutro klical po Sloveniji, ki je lahko še kaj naredi za svoje bolnike. Tudi številni ostali, večino nas zdravnikov, ko nas skrbi za bolnike, ko vemo, kakšne dolge čakalne vrste jih pošiljamo, kličemo kolege in urejamo neposredno za njih možnost, da bodo pravočasno prišli do zdravstvenih storitev. Pretreseni smo, pretreseni predvsem na dejstvo, da se namesto, da bi se pogledali in ugotovili, kako malo in kako nič je bilo narejenega, da se to prepreči, spet vali odgovornost na zdravnike. Na to ne moramo več pristajati. In zato želimo danes povedati odločevalcem, če niso sposobni videti realne slike, naj ne delajo dodatne škode in naj odidejo. Lepo pozdravljene, spoštovane gospe in gospodje. Danes zjutraj smo se zdravniki v vseh javnih zdravstvenih zavodih, nekateri ob 8 zjutraj, po opravljenih strokovnih sestankih in pred začetkom dela, v manjših pa takrat, ko je to možno, ob 12. Nekateri bodo to naredili ob 3, smo se poklonili spominu. Našega pokojnega kolega. Zdaj bi povedal samo par besed o zdravstveni reformi, zdravstveni politiki, ker so vse že povedali moji predhodniki. Moram reči, da če bi na ministrstvu imeli samo PR službo brez ministrice, bi bili rezultati popolnoma isti. Pa tudi ta PR služba ni dobra, ker se v medijih pojavljajo popolnoma kontradiktorne izjave o tem, kakšen zdravstveni sistem je in kaj na ministrstvu delajo.
ministrica, preden kakšno zine, bi lahko pogledala v slovenski pravopis, kjer bi videla, da evolucija pomeni postopno spreminjanje česa, navadno v popolnejši, bolj dovršeni obliki, ampak ko vemo, evolucija traja stoletja. In tako se je seveda tudi lotila sprememb zdravstvenega sistema, zato v 2 letih ni naredila nič. Beseda revolucija pa nima negativne konotacije. Pomeni radikalno spremembo družbenih, ekonomskih, političnih odnosov, ki jo izvedejo napredne družbene sile. Mi smo ne revolucijo, ne evolucijo, ampak spremembo zdravstvenega sistema predlagali pred 4 leti. Zdravniške organizacije, koordinacija, potem ko smo videli, da politika nima ne politične moči, ne strokovnega znanja, zlasti pa ne politične volje. Ministrica se hvali z rezultati ankete v Delu, da je zdravstveni sistem dober in da je to ocenilo 75% anketirancev. Rezultati Delove ankete v juliju 2016 govorijo, da je reforma zdravstva po mnenju 82% vprašanih v anketi Dela potrebna. Ministrica razlaga, analiza zdravstvenega sistema je pokazala, da je naš zdravstveni sistem dober, da pa seveda predvsem pri financiranju ter vodenju in upravljanju potrebuje spremembe. Dobro jutro. To Fides govori že 20 let. Predsednik vlade govori o tem, da je prioriteta vlade zdravstvo in zdravstvena reforma. Njegov podpredsednik govori, da to ni potrebno, da so potrebne zgolj izboljšave. Ministrica ne pove, da je tisto, kar smo mi naredili zastojn, državo stalo več kot 500 milijonov evrov, analiza zdravstvenega sistema. Ministrica se razglaša kot veliko zagovornico javnega zdravstva. Vprašujemo paciente, ali hočejo javno zdravstvo ali dostopno zdravstvo. Poglejmo čez mejo, kakšno zdravstvo imajo Avstrijci. Nihče nima polnih ust javnega zdravstva. Avstrijci imajo dostopno zdravstvo. Kmalu bodo imeli dostopno zdravstvo tudi države, ki so bile ob osamosvojitvi desetletja za nami. Ministrica nadalje razlaga, kako je njeno resolucijo komisar za zdravje in varno hrano ob obisku v Sloveniji označil kot enega najboljših strateških dokumentov. Evropska komisija je maja, torej leto 2016, objavila poročilo v zvezi z nacionalnim reformnim programom, ki ga je vlada Republike Slovenije predložila komisiji aprila, kjer vladi očita, da še ni predstavila izvedenih ukrepov za reformo, ki naj bi izhajali iz sprejete resolucije nacionalnega plana zdravstvenega varstva. Prav tako je skeptično ocenjena napoved vlade Republike Slovenije v nacionalnem reformnem programu, da bo nov zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju sprejet v drugi polovici leta 2016. Evropska komisija tudi poudarja, da je potrebno okrepiti vključenost socialnih partnerjev v oblikovanje in izvajanje strukturnih reform, zlasti na področju zdravstvene politike. Sodelovanje ministrice z zdravniškimi organizacijami pri oblikovanju strukturnih reform ni, ker tudi reform ni in jih ne bo. Ne bi, imam tu 10 strani teh zdrsov PR-ovskih, ampak ne bom izgubljal časa z naštevanjem vsega tega. Ne moremo se izogniti absolutno tragičnemu dogodku, ki ni ekscesni dogodek, kot govori ministrica, ampak je proizvod slabih družbenih razmer, gnilega odnosa do zdravnikov in zdravniškega poklica. Moram se strinjati z vašim kolegom Borisom Šuligojem, ki se vprašuje, kolikšno škodo so povzročili oblikovalci javnega mnenja, ki so načrtno in nezavedno, jaz pa mislim, da zavedno, kopali prepad nezaupanja med zdravniki in pacienti. Ali so bili kdaj kaznovani? Ali ima država možnost preprečiti tistim, ki
anonimno pišejo po blogih take tekste, da jih zdravniki, ki smo vajeni vsega hudega, sploh ne upamo več brati. Ne. To so pritlikavi, te osebe so pritlikavi nevretenčari, plazivci, brez hrbtenice in bojazljivci, ki si svojih mnenj ne upajo javno povedati. Jaz jih kar pozivam, ne se pojavijo tu pred vrati zdravniške zbornice ali Fidesa. Če sploh znajo hoditi, po mojem se samo plazijo. In od države pričakujem, da bo na to temo kaj naredila, da bo spremenila zakonodajo, če drugega. Družbena klima je seveda povzročila. To družbeno klimo so povzročili politiki, ki obljubljajo pacientom vse takoj in zastojn, kar po vrsti. In ti oblikovalci javnega mnenja, ki zdravnike prikazujejo kot zaslužkarje, dvoživke, kot bele bogove, ki jim je briga za pacienta zadnja skrb. Nihče se, skoraj nihče ne pove, da pravzaprav od leta 2008 zdravstvo, potem ko je izgubilo 300 milijonov in napovedi niso boljše, deluje v izrednih razmerah. In ta primer je te izredne razmere samo razgalil vsej svoji tragiki. In potem, ko ministrica govori, da je začudena in se ji zdi nespodobno, da se takšni ekscesni primeri zlorabi za politično manipulacijo in sindikalni boj, je povedala o sebi vse. Sploh ne pričakujemo opravičila za te besede, ker opravičila ni. Mi opozarjamo na probleme v zdravstvu že vsa leta. Opravičila za te besede ni. Očitno ona in predsednik vlade živita v virtualnem svetu. Paradirata po bolnicah. To so PR-ovske poteze, ki jih spregleda vsak osnovnošolec. Zakaj se nista napotila na travmo, na urgenco, v operacijski blok pogledati, kaj se v zdravstvu dogaja? In seveda jaz razumem, da so nekateri ljudje bolni, nesrečni, razočarani, med njimi sociopati, ki svojo nezadovoljstvo, ki jim ga sporoči kdo, da so dolge čakalne dobe. Zdravnik, s katerim se sooči, ta mu pove neprijetno diagnozo, ta bo poveda, bo moral na histološki izvid čakati 3 tedne, da bo moral na operacijo čakati pol leta in seveda na koga se je potem ta nesreča, ki se spremeni v sovraštvo, usmeri? Na zdravnika. In napadi na zdravnike in zdravstveno osebje so vse hujši in jih je vse več. Za nas, spoštovane gospe in gospodje, so to izredne razmere. Ne vemo, kako pomiriti in potolažiti naše kolege. Kako lahko nekdo zbrano, brez skrbi, izključno z mislijo na pacienta, opravlja svoje delo, ko prvič nima časa, ko management pritiska na zmanjševanje stroškov in ko ne ve, če bo prišel živ iz službe ali v službo. Kot je kolegica rekla, mi si ne želimo, da bi naše bolnice postale kot zapori. In to, kar zdaj obljubljajo, da bomo imeli varnostnike po ambulanta, detektorje kovin in tako naprej. Kakšna država smo? To je simptomatska terapija. Ti ljudje, ki to govorijo, ne poznajo vzrokov. In zdravnik, ki ne pozna vzroka, ne zna postaviti diagnoze ali pa postavi napačno diagnozo in tisti, ki postavi napačno diagnozo, ne zna zdraviti. In ti ljudje, ki jim je to namenjeno, je čas, da čim prej gredo. Kolegi nas sprašujejo, kaj narediti. Nič drugega ne moremo, kot da javnosti, da preko vas, državljanom, sporočamo, da se bomo zdravniki še naprej trudili, da bodo imeli dostopen zdravstveni sistem. Da zdravniške organizacije nismo pod nikakršnim in nobenim vplivom in na nobenih spiskih lobijev in kapitala, da zagovarjamo sodobni zdravstveni sistem. Vsak, ki gre čez mejo, vidi, kako stvari funkcionirajo. Naši pacienti hodijo na Hrvaško,
račune nosijo Fakinu oziroma tistemu, ki zdaj opravlja njegovo vlogo oziroma funkcijo. Ko bodo pacijenti spoznali to, kar je v vsaki civilizirani državi logično samo po sebi, da je njihov edini pravi in najboljši zagovornik in odvetnik zdravnik, ne, potem bo tudi nam mnogo lažje. To je vse za enkrat, potem bom pa pripravljen odgovoriti še na kakšno konkretno vprašanje. Doživela oboja zdravnika. Prav dobro se spominjam, tudi on je bil makedonski zdravnik, je bil kirurg. Nisem si rekla, se ne živim v taki državi. Vendar pa moram priznati, da imam občutek, da se je Slovenija močno balkanizirala. Upam, da ne bo prišlo do tega, kar se je zgodilo po boju turškega mladega zdravnika, da so šli zdravniki zaradi smrti na ceste. Lahko vam pošljem dokazila s fotografijami. Mi smo že leta 2009 spraševali zdravnike in zobozdravnike o nasilju in mislim, da smo vsi podcenili problem. Namreč, že tedaj je samo 13% zdravnikov in zobozdravnikov trdilo, da v celi delovni dobi ni bilo izpostavljeno v nasilju. Seveda, vključujemo besedno in nebesedno ter fizično nasilje, tudi spolno, ampak želim podati to številko, 13%. Tako da mislim, da je bilo močno podcenjeno. Naše debate po forumu mi govorijo, da smo vsi globoko prizadeti in ne vemo, kako bi naprej. Naj samo ponazorim s svojim delom v ambulanti, kjer sem vsakodnevno delam. Včeraj so mi pacienti, sem jim rekla, poslušajte, mogoče boste mogli na en kardiološki pregled malo počakati. Pa odgovarjajo, vemo, vsi nismo taki kot izolski pacient. Tudi naši bolniki so sedaj v stiski, ne samo mi. Imam pa občutek, da je najlažje še ljudem v foteljih, ker se vedno konča z nekim leporečenjem. Dobro, vem, da tudi, kadar sama prijavam nasilje, pa moram potem na sodišče, me tam temeljito pregledajo, vzamejo mi mobitel, odvetniki ga na srečo imajo lahko s seboj, jaz še tega nimam. No, ampak vsekakor, fotelji so zaščiteni, vsaj tak občutek, imamo ne samo zdravniki, ampak tudi naši bolniki. Bolniki so vedno naši največji zavezniki in tudi meni te dni izrekajo bolniki neke vrste sožalje za našega kolega. Zdaj pa kako naprej. Resne države, predvsem Anglija, je takoj sprejela izjave o ničelni toleranci do nasilja v zdravstvu. To morajo narediti voditelji. Tako je britanski National Health Insurance, takoj, ko se jim je dogodilo večanje nasilja, natisnil in sprožil kampanjo o ničelni toleranci do nasilja. Zdaj, jaz nisem videla, da bi bodi si ministrstvo, bodi si premier, bodi si vodstvo zavarovalnice
stopilo na stran zdravnikov, pa tudi medicinskih sester, ki so dostikrat prva bojna linija in tako izpostavlja to ničelno tolerantnost. Vemo, da na področju družine in družinskega varstva je sedaj prepovedano, da bi otroka povlekel za ušesa. In to so me opozorili pacijente, ne boste verjeli. So rekli, a je enak meter za vse. Družinski politiki smo sprejeli, da ne sme biti niti kričanja. V zdravstvu, pa najprej seveda na recepcijah, je prvi val žalitev običajno, ko se čaka, pol pa naprej. Ne? No, da se vrnem k naši raziskavi. 22% zdravnikov in zobozdravnikov je bilo že leta 2009 izpostavljeno fizičnemu nasilju tekom cele delovne dobe. Vsak drugi je bil izpostavljen besednim grožnjam, pisnem, raznim SMS poročilom, telefonskim grožnjam. Nekateri so pa tudi na širših spletnih omrežjih doživeli objavo groženj zoper sebe ali pa svoje bližnje. Mi na zbornici smo nekaj časa to zbirali, smo tudi šli v medije, ampak je bila to marginalna tema. Zdaj bi se dotaknila pa še povezave s sistemom, ker se pogosto se reče, oziroma se nam celo očita sovražni govor s tem povezovanjem z usodno smrtjo našega zdravnika Martineza. Pa bi rekla, da so že leta 2009 zdravniki in zobozdravniki rekli, da je pač sistem pomembnega, da ima pomemben vpliv, ker so zaznali, da pač nekateri ljudje so karakterno že bolj nervozni, nemirni in potem to čakanje pa prestavljanje pregledov pa obljuba, vse se bo kmalo rešil pa potem nov datum, da to priliva olja na ogen in so že tedaj opredelili, da je pomemben dejavnik sistemski, dejavnik, na katerega nimajo vpliva. Ker smo jih vprašali, kaj mislite, kjer dejavnik, ali samo osebnostna struktura bolnikov, ali mogoče revščina, ali tudi sistemski dejavniki vplivajo na pojav nasilja, na večanje nasilja, so odgovorili, da je pomemben dejavnik sistemski. Jaz bi tudi zobozdravnike izpostavljam v toku zbiranja podatkov, recimo smo dobili tudi opis grožnje, ko je nek svojec zahteval, da se mami naenkrat izpul 5 zob, ne zaporedoma, ampak naenkrat, ker nimajo časa dostkrat prid čakati. Sicer, če ne bo spulila teh 5 zob naenkrat, bo pa videla, ko se bo vračala domov. Tako da nismo samo zdravniki, vsi, ki delamo v zdravstvu, smo izpostavljeni temu nasilju in vsi imamo nek občutek, da se nasilnih dogodkov, da se s tem srečujemo vedno pogosteje. Se pa strinjam, da je pač k temu doprineslo tudi kazanje s prstom na zasluškanje. Jaz rečem bad guys, seveda, če ti rečejo, zdravniki pa samo gledajo na zaslužek, zdravniki pa ne vem, si sami sebi večajo število pregledov, zdravniki lenarijo in tako naprej. Ja, seveda se potem bolnik razburi in hoče urejati stvari sam, ker namesto njega pač nihče drug ne ureja zadev. Tako da jaz pozivam vse odgovorne v zdravstvu, da takoj sprejmejo javno stališče, ki ga objavijo, o ničelni toleranci do nasilja v zdravstvu,
Pozivam vse odgovorne v zdravstvu, naj ne mečejo dodatnega denarja stran s sejami, z varnostnimi inženirji, seveda so potrebni, in z analizami, ki običajno trajajo vsaj leto dni in jih potem seveda ponavljajo. Naj ne mečejo tega denarja za dodatne analize, ker so že narejene. Naj se ne usmerijo samo v tehnično varovanje. Vem, da v Kočevju so na voljo že neprobojni jopiči za osebje na urgenci, ker še nisem srečala v Evropi, da bi zdravniki hodili z neprobojnimi jopiči, ampak naj se usmerijo v izboljšanje odnosov. In naj ne prilivajo ognja, olja na ogenj, ter s tem slabšajo že tako načetih odnosov, ki jih pravzaprav težko še poslabšajo. Kot pa sem seznanjena, se je nekaj dogodkov včeraj spet zgodilo na polikliniki Ljubljanskega kliničnega centra, kjer je nekdo grozil, da se bo vrnil z bombo. In so spet mogle naše enote policijske prihiteti. Če ne bomo hitro ukrepali s temi pozivi in z ukrepi za izboljšanje odnosov in se tega tudi držali, potem bojo tisti, ki so bolj jezljivi, bolj hitro izkažejo svojo jezo, bojo verjetno poskušali še kdaj prehiteti vrste. Predvsem pa tudi pozivam naše paciente, naj razumejo, da smo zdaj tudi mi v stiski. Najlepša hvala. Zdaj pa čas za vaša vprašanja. Nina Knaus, izvolim. Prvo trpali, če menili ste mečeli na toleranco. Je problem tudi to, da zdravniki in medicinske sestre premalo krat prijavijo pri grožnje in nasilne dogodke? Kolikšen del je sploh prijavljen? Ja, prijavljen je zelo majhen del. Iz preteklih izkušenj mi smo spraševali, zakaj ne prijavljajo več. Večinoma so povedali, da se ne zgodi nič, da zato ne prijavljajo. Jaz moram dati podporo tudi policistom, ker vem, da so njihove pristojnosti zelo omejene. Recimo, imeli smo primer neke prisilne hospitalizacije, ko je imela zdravnik je ugotovil, da ima nasilnež in bolnik v nahrbtniku nož. Prosil je policista, naj ta nož odstrani, pa je povedal, da ne sme, da nima pristojnosti, dokler ne izrazi take stopnje nasilja, da bi lahko posegel. Tako da se je pač ta oseba transportirala na psihiatrično kliniko z nožem v nahrbtniku. In to mislim, da moramo tudi izboljšati, namreč mislim, da te ukrepi, da imajo določene službe tudi premalo pristojnosti in včasih pa tudi strani vodstev ni bilo pravega razumevanja, tudi to moram povedati. Bodo morale bolnišnice zdaj to dosledno prijavljati v okviru toleranci? Ja, to vsi želimo. Kako pa bo, pa ne vemo. Še kakšno vprašanje? Če ne, so vam pa sogovorniki še na voljo. S tem bi novinarsko konferenco zaključili. Najlepša hvala vsem, ki ste prišli. Hvala lepa sogovornikom. Črt? Ti si Črt, koga bi želel? Pri Mariji na čakalne dobe. Pa na... Dobro. Hvala lepa. Super. Malo se tudi na čustvo. Malo se tudi na čustvo. Malo se tudi na čustvo.